Na področju varovanja so pomembne teme javnega in zasebnega varovanja oseb in premoženja. Na področju mobilnosti so zagotovo pomembne združevanja različnih storitev, ki jih nudijo različni ponudniki v enotno celovito storitev, ki bo bistveno bolj pomagala po samem mestu, pa naj si bo to mesto ali pa manjša vas. Na področju energetike in oskrbe z energetskimi viri je zagotovo pomembno celovito in intenzivno uporabljanje virov, ki omogočajo učinkovito distribuiranje tako električne energije, kakor tudi recimo vodnih virov. In na področju zdravja je zagotovo pomembno personalizirano zdravljenje, precizno zdravljenje, zdravljenje na področju telerehabilitacije in podobno. Vsi ti vidiki pa so zagotovo podkrepljeni z močnimi tehnologijami. Te tehnologije pa še posebej intenzivno razvijajo različne raziskovalne inštitucije. Nekaj osnovnih tehnologij, kot so recimo umetna inteligenca, internet storitev, internet stvari, pa do tega, da zelo močno vse to povezuje digitalizacija, kibernetska varnost in ki doprinašajo na koncu učinkovite rešitve na posameznih področjih, ne samo pri pametnih mestih, ampak tudi na vseh ostalih področjih, ki jih definira pametna specializacija. Verjetno so glede na trenutno situacijo najpomembnejše teme z področja zdravja in okolja. Inštitut Jožef Stefan, ki med drugim koordinira dva SRIP-a, to sta pametna mesta in skupnosti ter tovarne prihodnosti, razvija vrsto tehnologij. Tu lahko govorimo o novih materialih, o modernih načinih računalništva, pa ne bo to kvantno računanje ali pa svetlobna digitalna vezja, pa potem novi vidiki robotike, seveda umetna inteligenca na vseh področjih in z rešitvami za veliko aplikacij. Zagotovo so in bodo ostale pomembne teme z področja zdravja, okolja in prometa. Nad vsemi temi področji je zagotovo bistveno problem odprtih podatkov. Namreč zgolj odprti podatki so tisti, ki zagotavljajo, da lahko katerikoli ponudnik, deležnik pri tem sodelovanju, recimo v pametnih mestih, omogoča, da so njegove storitve, njegove rešitve združljive z drugimi, in s tem tudi omogoča, da se same rešitve ne zapirajo v nek krog, končni krog uporabnikov oziroma končni krog ponudnikov, ampak jih lahko kdorkoli naprej razvija in uporablja. Inštitut Jožef Stefan je močno vpet v različna mednarodna sodelovanja. Mogoče tu lahko najbolj izpostavimo sodelovanje v okviru programa FP oziroma Obzori 2020. Zagotovo pa obstajajo sodelovanja tudi na drugih področjih, ki so mogoče bolj regionalnega značaja, od Interreg projektov, pa potem COST akcij, ESA programa in podobnih. Zagotovo sodelujemo z vsemi akterji. Seveda pa kot Inštitut Jožef Stefan najbolj sodelujemo z raziskovalnimi organizacijami. Predvsej sodelovanje je tudi s podjetji. Če pa pogledamo stališča SRIP-a, ki ga v tem primeru, ki ga tudi koordinira Inštitut Jožef Stefan, pa v okviru SRIP-ov sodelovanje s praktično vsemi deležniki. Pa na eni strani so to podjetja in raziskovalne organizacije, ki jih kot SRIP povezujemo in kot SRIP nudimo tudi
direktno sodelovanje, vzpostavljamo kontakt z državo, z javnimi inštitucijami. Po drugi strani pa kot SRIP pametna mesta in skupnosti nosimo še dodatno sodelovanje, ko te naše deležnike, člane povezujemo tudi z občinami in kraji, ter še na dodaten način povezujemo izvajalce storitev s ponudniki rešitev. Cilje je načeloma zastavila država, obstaja pa še nekaj odprtih vprašanj glede načina njihovega izvajanja oziroma njihovega doseganja. Predvsem je nekaj odprtih vprašanj na račun tega, kakšna so podporna okolja, finančni inštrumenti, da bi se podjetja in raziskovalne inštitucije naprimer bolje povezale. Premalo je mogoče tudi zaenkrat definirana, kako država podpira razvoj tehnoloških rešitev, pri čemer pa spet pri katerih glavnino dela nosijo raziskovalne inštitucije.